Vsak ima eno napitek z roko, ne bo zelo. A si veš, da si morju. Pride se ga danes napijemo, gremo še na en izobraževalni pohod v Rijeki. Rijeka. Kje bomo danes žurali? Mislim se, da na tej moji novi jahti. Koliko si pa dol? Nautilus. Jaz ne smem ti povedati, ker nočem zdaj ustvariti iz teh neprijetnih dogodkov. Veš kao, o, lepo ima pon nare, da si lahko promošen, ampak... Rečem, da sem mogel kar ene pol leta šparati za to, no. Zkaj si pa pol novih superk ne kupaš? Zaradi tega, ker v bistvu nočem daje z tega občutka, da sem ful premožen, ker pa me pač ugrabijo ljudi. Ali imaš varnostnike, pa zgledaš bogat, ali pa zgledaš, koliko jaz pa ne rabiš varnostnike. Kdo ima levo? Glasujmo za najlepši čevlje. Miha ima levo. Jaz sem praktik. Žiga ima levo. Dajte vsi pod komentar v ta video, ki ga gledate zdaj na Facebooku, povedati, kdo ima najlepši čevlje. Bude želite. A se ne gremo igrce? A 1, 2, 3, vse se razpršil zemljo, krst in sred Hrvaške, ful pametno. Ja. To je novodobna pomoč pri hoji. V stopnice. Ja. A je kdo štev stopnice? 560. Zakaj smo se odločili za silvestrovanje v Rijeki? Naštej en razlog. Ker je bil sem tlej apartma frej. Čak, to je zdaj svetišče. Pozabila sem. Trsat. Svetišče Trsat. Ale Rika pa čist pozitivno preseneča, ne? A tukaj se ponavljajo kar kapelemo. Ja, tudi to. Vozim se. Se je splačala, ne? Seveda se je. Kakšen lep razgled. Zelo lep razgled. Poglej vse te lučke. Zdaj me zgleda eno hod. Uf, to ima pa dolg rabil do dol. Dokazujemo, da je v slogi moč, a ne? Vsi pridno delate, da bo... A bo to na televiziji? Živjo, mami! Luperja in česna in čebule. Pravi slovenci! Učke, kore! O, manjši, bravo! Kore je za zdravo življeja, ne? Ja, pa je videli reklamanti, kore je nekaj jaz. Ja, pomaga to. Iz pešice, iz pešice pa že diši. Pašice. Solata. Krampir. Solata. Krampir. Solata. Havana. Dober mehek piščanček. Krompir z maslom in zelenjavo. In veseli izrazi na obrazi. Skrivnostni recept. Veliko čebule, veliko česna, veliko masla, veliko krompirja, veliko bučk in veliko korenja. In ljubezni. In veliko ljubezni. Torej, moja skromna podaja ocene je 10 od 10. Hvala, tudi bine me hvala. Piščanec je zelo dober. Ocena? 10 od 10. In pol. In tudi piščanec ocena? 10 od 10. Izjemno mehek. To je še skoraj se pirna. Izjemno mehek. Kdo je vino? Ocena Domnove frizure? 10 od 10. Izjemno mehek. 5 od 10. Nimamo balonov in smo se mogli znajti in smo uporabili kondome. Wow.
Ne veljaj smo, ko bomo privali. Tako pa, a te pušča ali kako? Ona mi prika. Ajde, dajmo, dajmo, dajmo. Preden pač povlečeš, prej povlečeš. Pihan vse ven in pa ga ful drug cel telo vlečeš. To je za na glavo. Svite, bom juri, poščil ti veliko sreče. Tebi je dano, ko poljubim te, da priče. Ostal sebi zato pa. Srečnega pa zdravega! Srečno vse! Evo, prskaj so te. Ne boš še čas zaručiti. Ajmo, še! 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 Ajmo, še!